Lep pozdrav, spoštovane gledalke in gledalci. V današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje vam bomo predstavili zanimivo razstavo, ki so jo v celjski osrednji knjižnici na ogled postavili v drugem nadstropju v četrtek 4. aprila. Na njej pa razstavljajo stare razglednice pod naslovom Posledek skupne zgodovine razglednice zgodovinske spodne Štajerske. Razstavo, ki je že na svoji otvoritvi vzbudila nemalo zanimanja, je pripravila posebna projektna skupina z Univerze v Gradcu, kateri se je osrednja knjižnica Celje v letu 2017 kot partner pridružila projektu Postcarting Lovers Tirija – narod, jezik in identitete na spodneštajerskih razglednicah, ki ga izvaja Univerza v Gradcu. In tako je nastala obširna razstava z naslovom Štajermark posledek skupne zgodovine razglednice zgodovinske spodne Štajerske 1890 do 1920, ki sta jo pripravila Univerza v Gradcu in Slovensko društvo člen 7 Pavlova hiša na avstrijskem Štajerskem iz Potrne pri Radgoni, kjer je bila razstava premierno na ogled od 21. septembra lani do 2. marca letos. Soavtorica projekta in razstave magistra doktorica Karin Almaši, zgodovinarka, prevajalka in slovenistka na Graški univerzi. Prvič je bila večja verzija te razstave predstavljena v Pavlovi hiši v Radgoni. To je društvo člen 7 za manjšino slovensko na avstrijskem Štajerskem. Zdaj pa gre razstava na ogled in na pot, na turnejo tako rekoč. Imamo eno nemško različico te razstave in tukaj je na ogled slovenska različica. In slovenska različica zdaj gre na turnejo po slovenskih lokacijah, med tem, da nemška varianta trenutno potuje po Avstriji. Osrednja knjižnica Celje se je v letu 2017 kot partner pridružila temu projektu Postcarding Lovers Tirija – narod, jezik in identitete na spodneštajerskih razglednicah, ki ga izvaja Univerza v Gradcu. Celje širšo okolico je bilo namreč nekoč del spodne slovenske Štajerske, ki je skupaj z gornjo, avstrijsko Štajersko, do leta 1918 tvorila eno od kronovin Habsburške monarhije. Društvo in pa Univerza v Gradcu sta se lotili tega projekta Postcarding Lovers Tirija ali pa razglednice spodne Štajerske in oni so imeli za cilj pregledati čim več zbirk razglednic pri nas v Sloveniji na spodnem Štajerskem in naša knjižnica ima zelo bogato zbirko razglednic celotne celjske regije in so prišli sem in analizirali vsako razglednico posebej, mi smo pa bili kot nek projektni partner pri tem, ne. Dali smo jim gradivo za raziskovanje in tudi, če bojo gledalci pogledali razstavo, bodo videli, da je marsikatera poslana iz naših krajev, ki je sedaj predstavljena. Alenka Hren Medveter, soavtorica razstave, magistrica doktorica Karin Almasi, zgodovinarka, prevajalka in slovenistka na Graški univerzi, pa sta nam povedali tudi nekaj več o značilnostih razstave in projekta ter osnovni ideji. Osnovne značilnosti te razstave so to, da prikazuje spodnjo Štajersko, razglednice spodnje Štajerske in kar je bistvo te razstave, besedila, ki so bila napisana na teh starih razglednicah iz preloma iz 19. v 20. stoletje in analizira to, kako so se kraji imenovali, kaj so si preprosti ljudje, ki so uporabljali ta medij, pisali med sabo, kako so komunicirali, v katerem jeziku in tako naprej, v nemščini, slovenščini. Razstava nas popelje od konca 19. stoletja, ko je začela razglednica se uveljavljati kot nek medij, pa potem vse do razpada monarhije in nastanka kraljevine Slovencev, Hrvatov in Srbov oziroma Srbov, Hrvatov in Slovencev. In tako tudi vidimo, kako so se spremenila imena. Najprej so bila nemška, pa malo slovenska. Potem so bili kateri Nemci jezni, pa so prečrtali slovensko, napisali nemško ali obratno, kar je bilo še bolj pogost pojav. Potem, ko je pa država se zamenjala, se recimo je zanimivo to, da se ljudem bilo
Težko so se poslovili od razglednice, da bi jih kar vrgli stran, če je pisalo gor recimo cilj, in so veselo pretiskali, prečrtali naslov cilj in zraven natisnili Celje. In razglednica je šla spet v promet v drugo državo, recimo. Ne, tako. Razglednice daje v pogled vsakdanje življenje normalnih, preprostih ljudi. No? In ponavadi, če se ljudje ukvarjajo, ali pa zgodovinarji, se ukvarjamo s spodnjo Štajersko, je to v preteklosti bilo zelo pogosto pod vidikom nacionalnih mišljenj. Torej so ali pod slovensko ali pa pod nemško lečo gledali na te zadeve. No? Med tem, da mi si želimo temu v bistvu izogibati in pol poudarjati to, kar imamo skupnega in ne to, kar je nas, kar nas loči. Spodnjo slovensko Štajersko je še posebej v letih pred prvo svetovno vojno močno zaznamovala dvojezičnost in sobivanje slovenskega in nemškega prebivalstva. Predmet raziskave in bogat vir informacij za omenjeni projekt je med drugim bila tudi bogata zbirka razglednic, ki jo hranijo na domoznanskem oddelku osrednje knjižnice Celje. Raziskovalci so se raziskovanja razglednic lotili z drugega zornega kota, kot smo bili vajeni doslej. Poleg samega slikovnega sporočila razglednice jih je zanimala predvsem jezikovna plat razglednice, od naslavljanja krajev do komunikacije med ljudmi. Razglednice so bile na prelomu stoletja zelo priljubljen in poceni način komuniciranja preprostih ljudi. Z analizo besedil napisanih na razglednice nam razstava nudi vpogled v vsakdanje življenje prebivalstva naših krajev, njihove jezikovne stike, dvojezičnost in sobivanje slovenskega in nemškega prebivalstva ter ne nazadnje tvorjenje jezikovnih, socialnih in nacionalnih identitet. In kako ustvarjalci vidijo razstavo sedaj, ko je ta postavljena na ogled obiskovalcem? Zelo sem vesela, da lahko damo na ogled razstavo tudi tukaj v Celju, ker je ta osrednja knjižnica Celje tudi tako lepa ustanova, ki je nam tudi veliko pomagala s tem, da so nam odprla vašo bogato lastno zbirko razglednic in upam, da bodo gosti, no, ali pa obiskovalci knjižnice zdaj v poteku tega meseca tudi uživali v razstavi. Super. Razstava je čudovita, ljudi zanima, prišli so jo pogledati, sledilo bo še zanimivo predavanje doktorice Karin Almaši. Celjsko razstavo so na otvoritvi na pot pospremili pevke in pevci gimnazije Celje Center ter vokalni kvartet Štrangarji glasbene šole Risto Savin iz Žalca. Po otvoritvi razstave pa je magistra doktorica Karin Almaši v Levstikovi dvorani osrednje knjižnice Celje pripravila še predavanje z naslovom Tukaj nekje pa poteka moje življenje ali česa se lahko naučimo z razglednic spodne Štajerske iz obdobja med 1890 in 1920, na katerem je razkrila še kakšno zanimivo nadrobnost iz tematike, ki jo razstava prezentira. Vsekakor pa, kot je sama poudarila, je namen projekta za razstavo, da obiskovalcev v pogled ponuja tista skupna zgodovinska dejstva, ki so nas na tem prostoru že v preteklosti združevala in ne razvajala. In tako lahko z veseljem ugotavljamo, da tudi ta projekt, ki ga je finančno podprl avstrijski znanstveni sklad FWF in je presegel državne meje, saj so v njem udeležene tako slovenske kot avstrijske ustanove in zbiratelji, gradi mostove med obema narodoma, kar pa je dan danes vsekakor v duhu sodobne, združene Evrope. No, kot smo slišali in tudi videli, pričujoča razstava gradi skupne mostove. Torej, tisto, kar nas združuje in ne tisto, kar nas ločuje v sodobnem času. Razstava je zbudila na otvoritvi nemalo zanimanja. Vi pa si jo boste lahko tukaj le v drugem nadstropju osrednje knjižnice v Celju ogledali vse tja do 15. maja. Toliko v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Hvala za vašo pozornost in pa lep pozdrav.